Z naslednjo skladbo se vodniški godbeniki spominjajo pred 20 leti preminulega Bojana Adamiča. Čeprav pa ne povem, da je danes v vodniškem kulturnem domu prisotna tudi hči Alenka. Aplavz prosim. Skupaj z nami bo spremljala izvajanje očetove skladbe. V njej bodo solisti na trobenti, profesor in solist simfoničnega orkestra RTV Slovenija Petan Jevšnika, profesor in član simfonikov RTV Slovenija Stanko Naprotnik in nam dobro znani dirigent Viške Godbe Igor Dajčman. Ampak, kaj pravite, če bo solist Igor Dajčman, kdo bo pa tukaj stal in mahal? Se kdo javi? Gospod Župan? Ne, ne. Naslednjič, naslednjič, velja. Gospa Alenka, nam lahko kako pomagate, videti so vsi dobro oblečeni, vi tudi ne bi mahali. Ne bi mahali, ne? A, ja, imamo res nekega lepo oblečenega gospoda tam v prvi vrsti. Niste naključil, bo naključil tukaj, ne? Niste? Gospod Janez Meglic. Ja. Gospod Janez Meglic, res je po naključju, tukaj ima čisto povsem primerno opravo, paličico, prahja. Dve paličice, v redu. Dobro, dobro. Povejte, tako da vas bo slišati, prosim. Veste, zakaj pa dve? Za vsak slučaj, če me ne da ta pade, da bomo takoj drugo. Aha, ti kar pa še dobro služi, ne bo težav prišla. Pri sklanjanju. Gospod Janez Meglic, sicer ti dirigent, da ne bo pomote. Ampak, kako ste prišli na to, da bi danes radi pravzaprav spremljali to skladbo gospoda Bojana Adamiča? Moja življenjska želja je bila, da bi enkrat dirigiral enemu orkestru. Danes je ta priložnost in je izredno čast, da bomo lahko dirigiral tako fantastično orkestru, tako je Godba Vodice. In skratka... Gospoda Bojana Adamiča ste poznali, ne? Ja, mojstra Bojana Adamiča sem osebno poznal. Mogoče ne veste, ampak leta 1993 je mojster Bojan Adamič napisal musical z imenom Zmenučica in to ne za simfonični orkester, ampak za pihalni orkester in to takrat sem jaz novinar in sem delal eno reportažo in sem imel en daljši razgovor in ta razgovor je lahko se ogledate na internetni strani Alenke Adamič, Bojana Adamiča in je izredno zanimivo, da takrat smo ugotovili, da je to prvi musical, svetovni musical za to zasedbo, za pihano zasedbo. In musicali so s simfoničnim orkestrom in tako naprej. No in vedno ko sem mojstra Bojana Adamiča zasledoval ali po televiziji ali na koncertih, me je vedno privlačil z njegovim načinom dirigiranja. Danes ne vem, če me bo uspelo, da mu lahko tako dirigiral kot mojstra Bojana Adamič. Bom vzel mečken njega, mečken Karajana, seveda pa mečken sebe. In jaz upam, da da bomo z orkestrom ujeli, pa seveda z fantastičnimi solisti. No, loviti se ni treba povedi. Ja, hvala. Thank you.
Thank you.
Enkrat mahaš mikrofonom, na to mahaš s paličico. Krasno, je bilo vredno čakati več kot 20 let, gospod Janez. Vredno, veljavno.